podobe znanja. Kaj povezuje rehabilitacijo pacijentov z ohromelostjo, oteženim gibanjem, kakršno pogosto povzroči denimo možganska kap, z industrijskimi roboti, ki jih danes najdemo tako rekoč v vsaki tovarni? Na prvi pogled nič. Dejansko pa mnogo več, kot bi si lahko mislili. Lahko bi kar rekli, da gre za znanje in delo današnjega gosta oddaje Podobe znanja, profesorja doktorja Uroša Staniča, dolgoletnega sodelavca Inštituta Jožef Štefan, pionirja funkcionalne električne stimulacije in razvoja slovenskih industrijskih robotov, ki je za svoje delo prejel Puhovo nagrado za življenjsko delo. Profesor Stanič, lepo pozdravljeni in čestitke ob nagradi seveda. Ja, hvala lepa za povabilo. In moram povedati to, ne, da pionir slovenske in tudi svetovne funkcionalne električne stimulacije je moj mentor, pokojni profesor Lojze Vodovnik. Jaz sem pa en izmed njegovih mladih sodelavcev, ki me je angažiral kot sodelavca Inštituta Jožef Štefan, predvsem zaradi tega, ker po njegovi vrnitvi iz Združenih držav Amerike ni imel še svoje ekipe in se je obrnil na Inštitut Jožef Štefan in pri profesor Bremšaku smo pa imeli gojil znanje, kako krbiliti sisteme. Kjer je kor? Sveda takrat v tistem času še malo prej je Jugoslavija razvijala atomsko bombo zaradi varnosti, no in tudi tam je bilo treba recimo krmiliti reaktorje in tako naprej. Skratka, mi smo imeli znanje, da znamo krmiliti sisteme, seveda predvsem je bilo takrat mišljeno, da to bomo delali z motorji. Ne? Potem je pa šel profesor Vodovnik iz Amerike in je imel to originalno idejo, da pravzaprav, če mi na pameten način stimuliramo mišice, bi lahko spet recimo takim pacijentom, recimo padajoče stopalo ali pa spastično roko, če premilne mišice stimuliramo, lahko spet, bi rekel, povrnemo funkcionalnost roke ali pa noge. No, za začetek je dal meni in mojemu kolegu, ki sva skupaj študirala takrat, Amadeju Trenkociju nalogo, da najprej pogledamo, kakšen kvaliteten motorček bi da lahko narediva z stimulacijo teh ohromelih mišic. No in za začetek sva naredila en tak sistem, kjer sva na gležnju enega študenta z stimulacijo iztegovalk in fleksorka gležna umetno ko stimulirala, da sva dosegla isto hitrost, kot jo človek lahko doseže, z voljnim gibanjem in tudi isto pozicijo, točnost. Ne? To je bila ena izjemno pomembna zadeva, ker pač imamo toliko sklepov in dozboral, da moč ali pa potencial funkcionalne električne stimulacije smo s tem pokazali javnost in to je šlo pa potem po celem svetu, pač, da je to možno. Ne? No, to smo naredili z hibridnim računalnikom, ne, ki je bil pa v te sobe in pač to ni bilo primerno. Ne. No in potem smo se pa pogledali, kaj je pa res problem. No in med drugim prva zadeva, ki je bila taka huda ne, in je za pacijente zelo narodna, je, da niso mogli roke odpirati. Spastično roko zaradi možganske kapi ali kaj drugega. In potem seveda za stimulacijo teh iztegovalk, se to da naresno. No, in potem smo tak sistem naredili, stimulator, kjer si je pacijent dvignil ramo in s tem je krmilu velikost odprtja roke. Pa on enkrat odprl roko, je pa imel pač taka poškodba je bila, da je lahko pa skrčil roko in to meni je lahko kruh prijel. Ne? No in zdaj, ko je prijel kruh, je on z drugo roko pa lahko rezil kruh. In to pomeni, mi smo mu umrnili funkcijo. Če tako gledam, kako je bilo to za tega pacijenta, vam samo povem, da so bile to solze so tekle in tako naprej, ker dejansko smo mu dali
pol Nobelove nagrade. Ne? Z enostavnimi stvarmi, ki so pa bile čist miniaturne. Ne? No, da je pa bila stvar, ni bila tako čist enostavna, je bila pa to, da smo imeli različne prototipe. Takrat na Soči smo to vse preizkušali in tako naprej Zavod za rehabilitacijo invalidov. In enostavno pacientov je bilo preveč in moja zdravnica in partnerca v znanosti, dr. Ruža Čimoviča Janežič je rekla, jaz rabim veliko stimulatorjev. No in takrat so potem s profesor Vodovnikom smo se dogovorili, da bo mesto v vodu in smo tri time naredili. Stimulator za odpiranje roke, drug stimulator za dvigovanje padajočega stopala in en univerzalen stimulator. Ne. Ko smo mi to delali, je pa takratni šef delavnic Ivankovič je pa rekel, tole ne bo šlo. Brez industrijskega dizajna bo to nekaj glomaznega, nekaj neprijetnega in takrat smo povabili k sodelovanju Davorina Savnika, to je slavnega oblikovalca teh telefonov, iskrenih telefonov, ki je zasedel cel svet. No in to smo delali in se spoznavali, kje je problem in vem, da naju je enkrat vprašal, poslušta vidva, a se ne da to manjše naresti stimulatorje? Sem rekel, tako je, ne? Lahko še malo zmanjšamo, ampak baterija je tista, ki nam omejuje. Že takrat so bile baterije problem. Baterija je toliko velika, ne? No je rekel, aha, a tako? Jo pa bomo pa to naredili lepo. In je prvi na svetu zapustil vse barve kože, pujskove kože, ne, ki so vsi, večina teh pripomočkov je imel barvo pujsko kožo, tako da človek ne bi tega videl, seveda najprej si pogledal tisto pujskovo kožo, ne, nekaj je bilo grdo, ne, ali pa je bila črna, ne, in on je pa naredil bleščeče, oranžno-rumeno barvo za ta stimulator, tako se je videl, je bil krasen, je bil oblikovan po telesu v eno smer, v drugo smer, no in za svoj dizajn je dobil vse možne nagrade. Popolnoma vse v Evropi. Njegov dizajn je bil, tega ohišja, je bil 3 leta v Museum of Modern Art na 5. aveniji v New Yorku. Skratka, mi smo pač to razvili in dost hitro se je pa zato zanimalo Gorenje. In Gorenje smo podpisali pogodbo, da bo to proizvajalo in to se je res naredilo. Te stimulatori so bili tako nekaj izrednega, pa enostavni za upravljati, to se pravi fizioterapevtke so jih zelo lahko delali. In Švedi so bili prvi, ki so to pregledali funkcionalnost teh zadev, in od leta 85 je cela Skandinavija imela na tem spisku zdravstvenih aparatov tudi te stimulatorje. Ne? Se pravi, vi ste bili pravzaprav res v svetovnem merilu prvi s tovrstnim izdelkom. Kaj pa razvoj drugod v Združenih državah, kjer so se vendarle tudi ukvarjali s tem? Koliko ste sodelovali pravzaprav na tem področju torej, takrat? Takrat smo največ sodelovali prav z Amerikanci. Najprej je bil Vodovnik eno leto v Clevelandu in je delil s profesorom Jimom Resvikom, ki je na koncu bil že pol Slovenc, ne, glede na vse te močne relacije, ki smo jih imeli. To se pravi, Cleveland je bil tak močen center v Ameriki. Potem je bil Rancho Los Amigos, se pravi Los Angeles, Filadelfija. Potem z prihodom dr. Dimitrijeviča je Houston tudi začel to delati. Razlika je samo v tem, da smo mi imeli najboljše stimulatorje, najlepše oblikovane, najlažje, najmanj časa so fizioterapevtke porabile za namestitev in tako naprej in najvišji odstotek pacientov je dobivalo dnevno terapijo funkcionalne električne stimulacije na svetu. Je bilo 63%. Ne Skandinavci, ne Amerikanci, ne, Nemci, niti Japonci niso imeli tak uspešen prodor iz tehnologije ne, v medicino. No in glede na ta uspeh smo pa potem
na mojo pobudo, Francozi pa, sploh Kanačani, te francoski so bili čist, so bili tudi želeli to delati, ne? Ampak takrat smo pa videli, da je omejitev je pa takšna, da to ni dovolj te centre, ki sem jih naštel, da je ogromno držav, ki pa od tega nič nimajo, zato ker nimajo stimulatorjev in tudi ne vejo, kako se to dela. No in takrat sem jaz predlagal, da ustanovimo Svetovno federacijo za funkcionalno električno stimulacijo in v Portorožu leta 1982 smo imeli tak simpozij svetovni, tam smo se dogovorili, da bomo to naredili, mi smo vsi mladi in taki, ki se nas ni dali ustaviti. In smo to res dejansko naredili leta 85, meni se izbili za prvega predsednika Svetovne federacije in ta federacija še zdaj dela. Vak cilj je bila to, da to dobroto, ki smo jo mi v funkcionalni električni stimulaciji iz osnovnih raziskav, ne, preko tega začetne ideje Lojzeta Vodovnika, da smo spravili na tako tehnologijo in tako prijazno, prenesel v medicinsko okolje, da smo bili najboljši. Ni bila samo tehnologija, bila vse skupaj. Celoten razvoj. Ja. Ko je Vodovnik šel v penzijo, v pokoj, pardon, sem jaz mu na inštitutu Jožef Stefan, smo mu dali eno zelo visoko priznanje, ja, ampak takrat sem jaz potem, so me prosili, naj poskušam najdeti tist element, zakaj je bila Ljubljana tako močna, ne? No, in pred mano je bilo polhen teh poročil za ameriške agencije, ki so osnovne raziskave 10-20 let nam financirale, ne? In pol prem zadnje strani in pogledam ljudi, ki so delali, ne? In slovenska ta ekipa je imela več kot 100 ljudi. In to nobena, ne ameriška, ne japonska, ne, niso imeli tako močno ekipo. Interdisciplinarne znanosti. Mi smo imeli vse od reku, ko smo delali implantibilne sisteme, smo bili takoj spet pri veterini, smo postavili te stimulatorje implantibilne tudi na recimo na možgane ovce, smo jih stimulirali recimo več kot pol leta in smo gledali, kakšno škodo delamo porkinjevim celicam z našim načinom stimulacije. Glede na to, da smo videli, da smo res poškodovali kar precej tistih celic, smo potem spremenili način stimulacije, da smo to poškodbo uničili. Ne? Kar je pa zelo važno, ker mi smo imeli stimulatorje recimo za dvigovanje stopala, ki smo delali po cel dan. To so pacienti zjutraj so dali anteno gor in so namestili in so cel dan to uporabljali. Ne? Potem recimo imeli smo kirurge, profesor Kluna epileptične napade je prav s tem stimulatorjem zelo zmanjšal. Mi smo imeli 7 študentov. Od teh 7 študentov, ki je vgradil stimulator tukaj na male možgane, zunaj, to se pravi izven dure, je potem začel spet študirati. To se jim je zmanjšal število teh poškodb. Ja, potem vse fizioterapevtke, medicinske sestre, potem tehniki, inženjeri, ni bilo, da ni bilo. Ne? In seveda tudi zelo pomembno je, da je ta družboslovni vidik, kako smo mi to predstavljali navadnim ljudem in tukaj je delal pionirsko delo Milan Ljubič, Viba film, takrat je bil direktor Viba filma, je rekel, veš kaj, Uroš, tole bo treba, pa mi, dajmo mi tale film narediti in to v letu 81 smo naredili za dan invalidov, smo naredili film, Tadej Bajt pa Uroš smo tole napisali in smo ta film naredili. Film je še zdaj izjemno aktualen in pripoveduje to zgodbo, človek zmaguje, ne. Od poškodbe možganov, ne, preko kako ta stimulacija in ta tehnologija in delo z pacienti potem spet vrne pacienta v normalno gibanje, no, to je naslovma Človek zmaguje. Ravno zdaj obnavljajo te filme, da pridejo v digitalno obliko in tako na to kinoteka na tem dela.
tako da se ne bi to recimo zgubili. Niste pa se, dr. Uroš Stanič, ukvarjali zgolj z temi funkcionalnimi električnimi stimulatorji. Pravzaprav omenili ste že sodelovanje zelo zgodaj s podjetjem Gorenje in iz tega stika je očitno nastala še ena zelo plodna zgodba, namreč sodelovali ste tudi pri razvoju naših prvih industrijskih robotov. Kako pa je torej s to zgodbo o uspehu? Ta zgodba o uspehu je pa tako, ne? Ko smo mi v enem letu smo obljubili Gorenčanom, da bomo prvi stimulator, da ga bomo spravili v proizvodno v Gorenju in tako je nastala prva tovarna funkcionalnih električnih stimulatorjev na svetu. In na to so bili najbolj ponosni te visoki uradniki teh ameriških agencij, ki so nam financirali osnovne raziskave in nobena skupina v Ameriki se do takrat ni spomnila, da bi naredila ta tehnološki prodor, ne? In še ta nadaljni skok, ki smo ga mi pa naredili proti medicini, proti rehabilitaciji. Ne? In to je bila, tam smo imeli eno posebno restauracijo, tako, Herberstein. In na tistem Herberštajnu smo imeli sestanek, kjer so prišli te Amerikanci, prišli Akademija znanosti, seveda Vodovnik in vsi te profesori, ne? In še par teh, ki smo tam delali. Ne? In takrat je bilo pa tako, ne, da je dobilo Gorenje barvo visokih tehnologij. Recimo Skandinavija, ki smo takrat 85. leta, smo tudi dvem njihovim pacijentom multiple skleroze, smo naredili z našimi kirurgi operacijo in smo jim ustavili dva stimulatorje za dvigovanje stopalov. Ne. Od takrat naprej je Gorenje bilo smatrano na celi Skandinaviji kot visokotehnološko podjetje. Ne več, da proizvajajo štedilnike, ampak da so oni tisti, ki proizvajajo skratka implantibilne sisteme, tudi kot srčne spodbudovalnike, to je visokotehnološka tovarna. Enako je bil potem ta odziv v Sloveniji. Gorenje ne dela več samo štedilnike, ampak naredi čudo, ne? S hromih rok migajo in tako naprej. In takrat pride Pateršek in rekel, dr. Stanič, a ne bi vi tudi za nas še kaj drugega naredili, no? In tist kaj drugega je bilo pa tako, da je tehnični direktor Žnidaršič, pa moj kolega Oblak, pa še drugi moji avtomatiki, so ene tri dni hodili po tovarnah v Gorenju. No in nazaj so prišli, 10 dni smo imeli časa, da pogledamo, kaj bi mi delali, no in nazaj so prišli s to idejo, da bi naredili robota za nanašanje emalja na štedilnike. Mi smo pogodbo podpisali leta 1979 in leta 1980 smo imeli že prvega robota narejenega. Ne? O tem ni vedela ne Amerika, noben ni vedel, da bo to, tudi noben v Sloveniji ni vedel. Potem smo pokazali na sodobni elektroniki leta 1980 v Ljubljani in takrat bilo pa zanimivo, že takrat smo naredili, gor nad robota je bila pa humanizacija dela. Ne? Kajti to je bilo, nam je bila kot inženirem ali pa sploh kot Slovencem, glavna stvar je bila, da mi preprečujemo možne poškodbe. Zato je bil, mi smo imeli čisto drug. Mi smo iz hromih ljudi smo znali delati spet funkcijo. Ne? Potem smo rekli, kaj pa če, zdaj pa delamo pa to, da preprečujemo. Mi preprečujemo, da bi se sploh te poškodbe naredile. In to delovno mesto so 4 delavke so 8 ur na dan stale v tem mokri atmosferi in brizgale to blato na hiša štedilnikov. To je šlo v peč in tako je nastane potem emajl. Ne? In te punce, da so se rešile, so raj zanosile in tako da je bila povprečna doba fluktuacije, je bila 15 mesecev. Seveda, zaradi tega je bila kvaliteta tega emajla slaba. No in zdaj, Ivanu Atešku je bilo nemogoče reči, da ne bi naredil. Ne? Je pa res, da smo vse, pri nas je bila taka temu ceku, od samega začetka, ko so še delali to vodenje proizvodne pač nuklearnih zadev,
Danes mi smo zmeri vse to časa del, da smo naredili. Ne? In jaz sem prepričan, da če znamo narediti iz hromega gibanja funkcionalno gibanje, potem tudi iz motorjev, ki se bojo vrteli, sem pa kaj tudi naredili sisteme, stroje, ki bodo predvsem olajšali delo, zmanjšali možnost poškodbe in tako naprej. Ne? In to je pri vseh teh cel spisek, ker imam tamle knjigo, zdaj pišem z sodelavci, ta začetki industrijske robotike in razstava je že postavljena na tehničnem muzeju v Sloveniji, gor v Bistri si lahko prijete to pogled. Ampak povsod je bil začetek, je bil preprečevanje poškodb in težkih delovnih razmer. Ne? Zanimiv je to, da je tudi Marx v svoji teoriji je bil ena izmed ciljev vsega njegovega razmišljanja, je bilo zmanjšanje obremenitve ljudi od dela. Ne? No to recimo zdaj, to je danes ravno tako interesantno, ne? Ker ljudje delajo od doma ne? In nimajo nobenih omejenih časov. Ne? Mi smo imeli 8 ur, pa smo nehali. Ne? Danes ni več tega. Mislim, stvari se tako v valovih pojavljajo no? In vsa delovna mesta skratka, smo to hitro naredili. Res pa je, da smo mi, ta prvega robota, smo pa mi naredili krmilnik za inštitut Mihajlo Pupin. In oni so bili letalski inženiri, pa nismo imeli novega elektronika. Mi smo bili pa ravno obratno. No? In tako da, ko smo to podpisali z Gorenjem, rekel Vukobratovič, ti boš naredil tale mehanski del, mi pa vse ostalo. No in tako smo res naredili, tega je bilo to samo eno leto. Ne? In ki pa to prišlo na televizijo, pa tako naprej, ne? Potem je bil pa to tak robotski pok. Ne? Zakaj pa mi ne? Ne? Recimo Iskra je bila zelo prezadeta, ne? Ker je bila elektronska fabrika, ne? Kot rečeno, vsem Ne, res, to je super tovarna. Ne. Med drugim tudi faks. Patent za faks v svetovnem merilu je imela Iskra. Ne. Tako da sam povem, da to so bili glavce. Ne. No, in potem se je to razvil. In potem je bil varjenje. Potem je bil Riko. Potem je bil Iskra je potem šla preko Motomana in tako naprej. In tam je delal Hubert Kozler, kot najmlajši inženir, in ta se je tega držal, imel tudi neke tradicije v družini in na koncu je to zdaj Jaskava. Mislim, direktor Jaskave. Tako da, ko gledamo nazaj, vse je imelo svoj začetek in vse je to šlo naprej. Mi v 10 letih v Sloveniji smo čisto vse znanstvene LD skupaj dobili vse laboratorije v en sam projekt, da je bilo več kot 20 tovaren, ki smo se skupaj zmenili, kaj bomo skupaj naredili, ne, recimo, ni potrebno, da imamo ne vem koliko krmilnikov. Naredili en krmilnik, da so vsi rabili, pa 16-bitni krmilnik in tako naprej. In tudi razdelili smo si cilje na tak način, da je ven padl čim več robotiziranih celic. Sami roboti smo kakšnega tudi naredili, ne? Ampak ni bilo važno. Važno je bilo robotizacija. No? In robotizacijo so pa stopili, da gred zelo mladi te družboslovci, med drugim tudi moj brat, Gojko, ki je pa te združil in to je bilo pa mogoče tudi zelo inovativno, najbolj inovativno v bistvu, ker noben od robotikov ni imel v svetovnem merilu toliko družboslovcev, ki so tlakoval uporabo robotov v industriji. To je prav tlakovanje, ne? Pa kaj bo zdaj te roboti, pa tako naprej, ne? In recimo tudi ekonomisti so sledili stroške, ki so jih imeli s tem prvim roboti. In vsi roboti, ki smo jih kot prototipe naredili, so delali, to pomeni, da smo imeli zelo močen razvojni tim, in stroški so se pa povrnili v enem letu, ne? Tako da tukaj je bilo. In na koncu smo imeli v 10 letih, 91. leta, smo imeli mi okoli 138 robotiziranih celic. Imeli smo 3 proizvajalce robotov, to je bil Gorenje, to je bila Iskra, to je bil Riko. Iz te Rikove
tovarne jo je potem najelo podjetje Skavo v Ribnici in tam je potem Hubert Kozler začel delati in ta njegova zgodba, ne, ki ja, nekaj ostal. Ne. Glavni izdelek, še mislim, da če tako pogledam nazaj, je pa, da smo mi, smo imeli aprila, smo imeli pa jugoslovansko robotiko v Opatiji. Opatiji, zakaj Opatiji? Zato, ker tam je bilo to je bilo tako kot za Jugoslavijo, je bila to Kalifornija, ne? Silicon Valley. Ne? In tam smo to se dobili vsako leto, vse republike in tako naprej, ne? Naredili smo skupen jugoslovanski projekt. No, zanimivo je bilo to, ker smo glasovali, a bo Ljubljana, oziroma jaz osebno, pa, ali pa Vuko Bratović iz Beograda tole vodo, smo glasovali, ne? Lepo demokratično smo glasovali. In Slovenci, ker nas je bilo tam 50%, ne, vse favorke te, smo zgubili v glasovanju 6-1. Ne? To so pač, Beograd je rekel, nobena tehnologija, visoka tehnologija se ne sme voditi izven Srbije. Ne? Mi smo pa tako hiter v Sloveniji delali, ne, da smo imeli v parih letih, smo imeli mir že leta 82, tudi te Amerikanci so prišli, smo imeli konferenco 82. leta in sicer gibanje pri človeku in stroju, to je bila akademija, ameriška akademija, pa jugoslovanska akademija. Edin na tem področju smo se bili zelo ravni, predvsem zaradi tega našega uspeha pri funkcionalni električni stroj, gibanje pri človeku in stroju. Glede na vse te opisane dosežke in že samo okoliščino, nekoliko teh vidikov, o katerih še danes veliko poslušamo, kako je potrebno pravzaprav imeti interdisciplinarne pristope, pa kako je potrebno imeti pred očmi tudi končne izdelke, potrebe končnih uporabnikov. Ne. Vseeno se zdi, da danes nismo več tako zelo spretni pri tem prenosu, pa bi me zdaj ob koncu, ampak res nakratko zanimalo tudi to, kje vidite, da smo morda v prihodu na nov sistem, ki omogoča svoje, ki je imel svoje pozitivne vidike, nismo uspeli prenesti tega znanja, kako se določene stvari izdela v nov sistem morda? Poglejte, v te intenzivni interakciji, ki smo jo doživeli najprej v funkcionalni električni stimulaciji, ko smo naredili svetovno federacijo, ne, sem prej sem rekel, so bili vsi Amerikanci, so bili Japonci, so pa že Nemci prišli, Skandinavci in tako naprej. Ne. Amerikanci so čakali, da bomo spet naredili karkoli, kakšno konferenco v Jugoslaviji, ne, recimo v Dubrovniku, ali pa v Ljubljani in tako naprej. Zakaj? Zaradi tega, ker smo mi potem opazili, da oni nimajo take nimo, kulture počitnic, odmorov in tako naprej. Ne? In enega kolega, ki smo potem tudi eno leto tukaj skupaj delala, 14 let ni imel dopusta. Ne? No in potem, ko smo se tukaj pogovarjali, ne, kako, sem rekel, ko smo pa Amerikanci, ne, lažje delati, kot tudi zaradi kapitala pa tako naprej. Rekel, slište, Uroš, imaš ti hišo? Sem rekel, ja, smo si naredili, ne. Prav, sem slišal, da imaš tudi vikend. Ja. Sem rekel, ja, tudi vikend, ne. A greš smučati? Sem rekel, in te smučamo Slovenci, ne. Kaj pa morje, ne. Tako, ne, 14 dni, 3 tedne, čisto naprej. Prav, vi sploh ne veste, kaj imate. Ne. In glavni naš izdelek, za katerega še nisem nobenega politika slišal. Slovenija je dežela, kjer je varna, kjer je čista voda, kjer so hrana dobra, kjer je perspektiva za mlade, kjer skrbimo za zdravje in tudi pozdravimo pač nas in goste, ki nam prihajajo. To je naš glavni izdelek, slovenski. Če hočemo pa to dosežiti, ne, potem je pa treba, recimo, ko gledamo zdravstvo, mi smo imeli Vinko Dolenc, ne? On je bil svetovni fenomen, edini zdravnik na celem svetu, ki je znal operirati
to prepovedano cono možganov. Edini. Njegova operacija je bila takrat že 25 tisoč dolarjev. Ne? Pa še druge bi lahko našteval. Tudi končno tudi ta rehabilitacija, ki smo razbili, smo bili številka ena. Ne? In zdaj gledaš, to se pravi, mi imamo izdelke, imamo talente z največjo dodano vrednostjo. In tega ne znamo uporabljati. Ta glavna zadeva je, da noben od politikov v 30-ih letih še ni pogledal zdravstvo kot celoto in bi rekel, danes smo naredili toliko in toliko teh in drugih uslug. Za domače seveda najprej, ne za državljane, ampak tudi za goste. Mi smo imeli takrat, ko smo to rehabilitacijo razvili kot prvo na svetu, da je bila dosegljiva, ne? 30% pacijentov na inštitut za rehabilitacijo Sočo, ne, je prišlo iz razvitih dežel. Ta prvi stimulator za odpiranje roke je Avstralc prišel kupiti, ker je preko svojih zvez za svojo ženo. Ne. Vse lahko mi delamo sestavne dele lepo, ne, za avtomobilsko industrijo tujih firm. Ne. Ampak dobiček ne ostane v Sloveniji. Ne? Tukaj, če pa povežemo naš način dela, kot sem rekel, od tega, da je varna dežela, do tega, da imamo morje in ne vem kaj še vse, če to naredimo te usluge v Sloveniji, ostane denar tukaj. In dokler bomo gledali na zdravstvo kot strošek, pa ne moramo naprej iti, ne? Imamo pa krasne primere, 30% pacijentov v kliničnem centru so bili iz drugih republik. A mislite, da zdaj ne bi prišli spet nazaj v Slovenijo, bi vsi prišli se zdraviti, ne? Tako mislim, zaradi slovesa, zaradi vsega drugega. No in tukaj treba razmišljati in tak načrt smo naredili, ne? V letu 2004 ga je dobil v roke v Limeriku te slovesnosti, kaj je Slovenija sprejeta v EU Anton Rop, predsednik države, potem pa vse tiho je bilo, ne? Ni vedel, kaj je dobil. On ni vedel, da je dobil načrt, scenarij, kako se ne Slovenija razvija. Skratka, tehnologija, ki itak smo bili zmeri industrijski, turizem, ki smo ga imeli, smo imeli 8-krat manj postelj kot Avstrijci na primer, pa ne veš, kaj greš čez mejo, ne? Pa je pa njih lepo, pa je pa nas lepo, pa je v Švici lepo. Ne? In zdravstvo. Ne? Noben od politiki so najbolj, bi rekel, skrbeli za to, da se ne bi kakšnem zdravnikom zamerili. Ne? Da bi pa gledali, da je to naša slovenska najbolj ustvarjalna sila, ne, skoriščena, ne? Najboljši produkt, to se pa še noben ni spomnil, ne? In zaradi tega tudi ne znajo razmišljati, koliko se da denarja prihraniti pri zdravljenju naših državljanov. Koliko se da prihraniti. In tukaj imamo pa mi krasne modele, recimo za celo Evropo je Danska tist model, ki je najbolj razvit, tudi tam je povezano z davčno politiko, ne? Pa Švedi tudi, ne? Recimo mila žena živijo pač v tej hiši, ki smo skupaj delali kot družinsko hišo, pet nas je bilo, ne? Ampak zdaj živimo recimo v več kot 100 kvadratnih metrov. Ne? Tega ni na Danskem, če ostane, ko si ti sam z ženo, ne? Imaš tam recimo 80 kvadratnih metrov, praktično ne plačuješ nič davka. Če imaš pa celo hišo, si pa davk toliko povečan, da se ti ne splača živeti v celi hiši. In enostavno stanovanski fond pride dosegljiv je mladi generaciji. In to je treba vse skupaj gledati. To ni moje pa tvoje pa tako naprej. Ne? To je naše, ne? Potem, ko gledaš skozi generacijo. To se malo čudno sliši, se čudno sliši, ampak te, ki so te kmetje, ne, te kmetijske države, kot je Danska, ne, to se zmeri hecam, ne, ki je naredila celo industrijski preboj za prašiči, ne, ne, in tudi Nova Nordic, stovarno in tako naprej. Ampak treba je razumeti, da je treba vrčvati, da je treba ustvarjati in da je treba
bi rekel, dati možnost mladim, takrat, ko so potentni. Ne? In to je malča, to je okno je odprto, pa je pa zaprto. No, upajmo, da nismo povsem zaprli tega okna, pa najlepša hvala za tale pogovor, profesor dr. Uroš Stanič. Ja, hvala lepa tudi vam. Upam, da nisem spet kakšenmo na žul stopil. Ne? Kako bi rekel, ne moram se tega rešiti, ne? Da ne bi. Ne? Na koncu smo svobodna držela, pa lahko svoje misli povemo. Ne? Tako je. Podobe znanja. S profesorjem doktorjem Urošem Staničem sem se pogovarjala Nina Slaček, zato nje skrbel Vojko Kokot. Vabljeni, da oddaji Podobe znanja prisluhnete tudi na spletni strani programa Ars ali jo poiščete med podcasti. Pa srečno!